Lep pozdrav vsem ljubiteljem nogometa. TV Laško je v nedeljo 10. junija spremljal mlajše dečke nogometnega kluba Pivovar na njihovem zadnjem srečanju letošnje sezone. Dečki do 12 let so zadnji 21. krog odigrali v gosteh proti ekipi KNK Ekot Kozje. Na žalost zapisnika srečanja ni, zato vam ne moremo podati informacij glede imen vseh strelcev in natančnih časov doseženih zadetkov. V našem prispevku si lahko pogledate vse dosežene gole ter ostale ključne trenutke srečanja. Prvi so povedli Laščani v zelenih dresih, lepa asistenca in še boljši zaključek. Za obilico smeha je poskrbela tudi Žaba na igrišču. Vrstile so se priložnosti na obeh straneh, nasproti sta si stala zelo enakovredna nasprotnika in v določenih trenutkih sta le sreča ter zelo razpoloženi vratar gostov reševala moštvo Pivovarja pred izenačitvijo izida. Pa šut! Šut! Sudja! Sudja! Zdaj, zdaj, zdaj! Ja, pet gol! Pivovar se je uspel tresti pritiska domačinov in Rutar Aleks je po odličnem prodoru še v drugo zatresel mrežo Kozja. V drugem polčasu so domači fantje kaj kmalo uspeli znižati zaostanek na 1-2. Pritisk Kozjanov se je vse bolj stopnjeval, a gostujoči vratar Andraž Kamerički se je zdel nepremagljiv. Kazen je sledila kmalu. Izjemen samostojni prodor Aleksa Rutarja, ki je povišal vodstvo Pivovarja na 3-1. Kozjani so v zadnjih trenutkih srečanja uspeli znižati na 3-2, a časa za izenačujoči gol je zmanjkalo. Končni izid torej 2-3 v prid Pivovarja, ki je letošnjo sezono končal na izvrstnem drugem mestu. S 15 zmagami, 3 remiji in 3 porazi so zbrali 48 točk. Kot ekipa so tudi dosegli največ golov, v 21 krogih so v polno zadeli kar 134-krat. Čestitke Pivovarju in Kozjanom, srečno, se vidimo jeseni.